Чакай! Slok, no. Evo kak sam ja ponosan na tebe. Alah, grem, čakam. Čakaj no. Malo, ne pozabit, kaj sam ti rekao, gre. Ko prideš tja, će te ona samo pogleda, ti tako i navališ, mislim, ja razumeš? Ja, okej, si rekao stokrat, no, de. Čakaj malo, joj, mali, moj lepi, gre. Mali trpljaček politki še nikomu ni škodo, mislim, razumeš, ne se bar. Bodi odločen, označi svoj teritorij, to je taktika, ne, oni vejo čigava je ona, a me razumeš? A veš, da ima prav, Andrej ima prav, veš, da za vsako rit roka raste. Kaj? Za Andrejevo pa Nelina. Opa! Dobra taktika, stari. Uuu, ajde.